Podražitve pa so, vsaj po mnenju prvega moža topliške občine, skoraj nujne. A podražitve vseh vrst in oblik so na sejah občinskega sveta vedno občutljiva tema. Se šola res maksimalno trudi, da je stroške poslovanja vrtca res znižila na minimum. Ti dejavniki, ki pa vplivajo na podražitve, pa je konec šparanja, bom rekel. Torej, gre za zakonodajo, sprostitev plač, dodatno kar nekaj upokojitev je bilo. Svetniki teh razlogov niso upoštevali, pravi, in se odločili, da ne podprejo predloga podražitve. Kljub temu, da je bilo jasno in povedano, da občina mora pokriti poslovni rezultat vrtca, in sicer to se nam bo zgodilo takoj v začetku prihodnega leta, ko se bomo seznanili s poslovnim poročilom našega vrtca za letošnje leto. Ocenjuje, da bo ta znesek med 18 in 20 tisoč evri, kar bodo morali pokriti v enkratnem znesku. Sicer se cene programov že dve leti niso spreminjale, medtem ko je v večini drugih občin letos prišlo do podražitve. Vedno smo se tudi v preteklosti primerjali, ne samo, bom ponovno rekel, kar se vrtca tiče, ampak tudi ostalih zadev, ki so vezane na neke cene. In sedaj, ja, daleč najcenejši je vrtec v Dolenjskih Toplicah. Za izjavo na to temo smo se obrnili tudi na ravnateljico topliške osnovne šole Andrejo Koščak, ki pa zadeve ni želela komentirati. Težava, ki bo morda nastala zaradi dejstva, da niso podražili vrtca, je likvidnostne narave. Do zdaj je šoli to uspelo prebroditi, lahko pa se zgodi, da v prihodnjih dveh, treh mesecih tega ne bodo več zmožni. Kaj bodo storili tedaj, zaenkrat ne ve nihče.